Gledate oddajo Klepet ob kavi. Pa se to ni res. Meni se bo zmešalo, ne pogled to. Plesan! Niža, dihaj. Ja, dihaj, ja. Veliko bolj vesela bi bila, če bi seveda dihal moje stanovanje, ne. Ja, spet me je napadla, oziroma mene ne, ampak stanovanje in posledično tudi mene plesan, kapa, ne. To sicer niti ni tako redek pojav, v Sloveniji je namreč zaradi plesni ogroženih več kot 50 000 stavb. Če stavba ne diha, se to najprej kaže kot kondens na oknu, nato pa kot črna plesan in pomanjkanje kisika v prostorih. Tako da vse ni le tista estetska napaka, ampak pošten motilec počutja in predvsem našega zdravja. Kako se pametno, in to dobesedno pametno, lotiti prezračevanja v hiši ali stanovanju, pa nam bosta v tokratni oddaji pojasnila Milan Kuster in pa dr. Mark Umberger. Lepo pozdravljena oba dva. Pozdravljen. Milan, plesan imam. Zakaj? Pa se luftam zjutraj pa zvečer. Kaj narobe delam? Kaj narobe? Ja, pridružili ste se družini Slovencev, Ja. ki imajo velik problem. Ne? Problem zakaj za pride do zdravje, tega? problem za dobro počutje. Ne? Ja. Objekti so v zadnjih letih odlično zatesnjeni. Ne? Verjetno ste menjali okna pred leti ali pa pred kratkim. Marsikdo je tudi pojačal fasado, vse z željo, da bi prihranil nekaj energije. S tem naredimo objekt zrakotesen. Zdaj, beseda zrakotesen pomeni, da manj zraka pride noter, ne, boljše je. Ne? Okay. In zrak v notranjem delu hiše, prostora, stanovanja se enostavno izrabi. Ne? Mi vedno dihamo kisik in izdihujemo ogljikov dioksid. In če ni stanovanje konstantno prezračeno, če ni menjave zraka, vedno novega pritoka svežega zraka in pa odvajanje izrabljenega zraka, se potem ta nasičen zrak torej najprej pojavi v vogalih prostorov, ne? Dobro ste povedali, prvi pokazatelj je kondens na oknu, potem so takšne pikice okrog okna in ko se enkrat začne kazati plesni, je zadeva že zelo kritična. Res je. Zdaj, alergije, pa slabo počutje, tudi onesnaževanje s hrupom v končni fazi, sploh če recimo živimo v mestih, ne. Pa če nočemo imeti komarjev v stanovanju, ja, tega pri Lunos prezračevanju pa ni, ne? Ja, tega problema nimate, če imate vgrajen kvaliteten prezračevalni sistem, zaradi tega, ker poleg torej komarnikov v sistemu je tudi v teh enotah vedno prisotno dušenje zunanjega zvoka. Vi za to, da prezračite vaše stanovanje, ne rabite odpirati okn, torej ne dobite noter zraka, ki je onesnažen, kadar gre prek prezračevalnega sistema, gre tudi skozi posebne filtre. To so filtri F7 zadnje generacije, ki praktično zadržijo vse te umazane delce in naše dihanje je lahko takšno, kot da bi bili nekje na veliki planini. Ne? Wow, torej to nam nudi Lunos prezračevanje. Milan, danes nisi prišel sem, ne? Ob sebi imaš direktorja podjetja Entija. Kje sta se našla in kaj sta skupaj spalamudila vidva dva? Ja, vesel sem, da sva lahko z Markom skupaj tukaj in predstavimo naš nov produkt, torej podjetje Entija je razvilo eno zelo kvalitetno krmiljenje prezračevalnih sistemov Lunos. Mogoče bi Mark kaj več povedal, glede na to, da se ukvarja z pametnimi hišami in je specialist za to tehnologijo. Pametne hiše, a lahko Mark se najprej tukaj ustava. Posod zdaj slišam pametne hiše. Kaj je pametna hiša pravzaprav? Jaz pa ne vem, kaj to pomeni. Glejte, pametna hiša, prek pametne hiše gre v osnovi za sodobni način elektrike v hiši. Če imate doma ogrevanje, hlajenje, razsvetljavo, senčila, domofon, pametna hiša vse te sisteme poveže v omrežje in omogoči nižjo porabo energije, povečano varnost. Sestavni del pametne hiše je tudi alarmni sistem in pa senzori za izlitje vode, senzor za požar in tako dalje. Potem pametna hiša omogoča upravljanje z razsvetljavo oziroma z vsemi sistemi preko telefona in Super, pa odlično, tudi to si povečano udobje. Tako. Ok, kaj pa zdaj, kako ste pa zdaj v bistvu se skupaj s prezračevanjem najdeli, kaj pa lahko mi na telefonu zdaj delamo? Zelo enostavno. Smisel je, da smo prezračevalni sistem Lunos povezali v sistem pametne
pametne hiše in na ta način omogočili upravljanje sistema Lunos preko telefona. Na ta način je mogoče recimo v nočnem času nastaviti urnike, kjer se Lunos pol nastavi na neko minimalno vrednost, da se v bistvu lahko zelo udobno in predvsem v miru spimo. Hkrati pa recimo takrat, ko imamo kakšno zabavo, se recimo Lunos preko pametnega doma nastavi na neko maksimalno vrednost in se prezračevanje bistveno poveča. Hkrati lahko pa vedno stopnje prezračevanja Lunosa nastavljamo preko aplikacije na telefonu. Okay. Milan, zdaj ta Lunos prezračevanje, a to se da mesto v svoje stanovanje ali to se kdaj se pravzaprav to ugrajuje noter? Ja, najbolj idealno je, če Lunos zgrajujemo v novogradnjo. Tam je najbolj, preden se zgradi do konca? Torej v času gradnje, takrat je poseg najmanj moteč. Je pa res, da mi več kot 90% naših izvedb delamo v obstoječih objektih, kar pomeni, da praktično lahko Lunos zgradimo pravzaprav v vsak objekt, v vsako hišo, v vsako stanovanje, v vsako pisarno, brez posebnih gradbenih posegov, kar pomeni, da je takšna vgradnja v veliki večini primerov končana v enem dnevu. Ja, pa to je pol super. Torej, vsi tisti, ki imamo težavo s plesnijo, zdaj pridemo in dobimo svoj Lunos, ne? Absolutno. In ne bo več teh težav. Tudi recimo pri novejših stanovanjih ali pa bom rekla, pri renovacijah dostikrat ugotovimo, da se v bistvu pojavi ta problem, ne? Ravno zato, ker v bistvu vse bolj tesni verjetno, ne? Ja, večinoma so renovacije neke vrste energetske sanacije, ne? Danes, ko nekdo renovira, avtomatsko takoj pomisli na to, da bo tudi menjal okna, da bo ojačal fasado, se pravi, da si bo naredil neko moderno, kvalitetno kulturo bivanja. In ta kultura bivanja je danes brez prezračevalnega sistema praktično nemogoča. Ne? Včasih je bilo to mogoče, ko je pihalo na vseh koncih, ko so pri oknih bile neke male špranje in se je zrak avtomatsko izmenjeval. Ne? Zato pred 30-40 leti takšnega problema nismo imeli. Ne? Danes, ko pa gradimo kvalitetno, zrakotesno, je pa prezračevalni sistem tako nujen, kot je recimo nujno, da človek diha. Hiša mora dihati tako kot človek. Ampak zdaj, če tako razumem, torej potrebujemo pravzaprav prostor, ki je zrakotesen, po drugi strani pa rabimo dobro prezračevanje, ne? Res je. In tega v bistvu sam z okni, kaj je to premalo? Seveda, z okni je premalo, ker če bi hoteli vi prezračiti vaše stanovanje preko okn, bi morali delati prečno prezračevanje, se pravi delati prepih. Torej tisti nakip ni nič, ne pol? Nakip ni nič, nakip se vrti vse skupaj 1,5 metra okrog okna in s tem ne boste prezračili nekih vogalov za omarami in pa ne vem tistih kritičnih predelov, kjer je največja možnost, da se vlaga pojavi. Ne? Definitivno pa prezračevanje skozi okna ni komfortno. Ne? Predstavljajte si, da se zjutraj zbudite, treba je preluftati stanovanje, zunaj je -15, mudi se vam služba, otroci v šolo in tako naprej. Kdo bo zdaj delal prepih? Ne? In po, bom rekel, standardizaciji je prezračevanje skozi okna potrebno delati tako, da se na vsake 4 ure za 10 minut naredi prepih. Okay. To je popolnoma neživljenjsko. Kar je itak nas ni doma. Popolnoma neživljenjsko, nemogoče in tudi neizvedljivo. Ne? Tako da res je, dobro ste rekli, ne? Najprej zatesnimo, potem imamo pa problem. Ne? Ja, takšnih problemov v Sloveniji je ogromno, ampak če si rekel A, moraš reči tudi B. Ne? Se pravi, jaz včasih rad primerjam prezračevanje bivalnih objektov z avtomobili, ker si to ljudje lažje predstavljajo. Včasih smo odprli okno v avtu in to je bil edini način prezračevanja. Ampak avtomobili so bili drugačni. Ne? Danes je pa avto komforten, pelješ se v tišini, poslušaš glasbo. Drugi dom praktično, ne? Zunaj je sneg, ne vem kaj še vse, a boš okna odpiral? Ni šanse. Imaš klimat, ne? Torej, če želiš obdržati 101, potem ne rabiš prezračevanja. Če pa želiš imeti dom, ki porabi malo energije, v katerem je tišina, v katerem je komfort, potem je prezračevalni sistem ena izmed zelo, zelo nujnih stvari, ki pripomore k temu.
Ok, super. Mark, nekaj me zanima, ne? Prej je Milan omenil, da bi mogli torej prezračevati recimo nekje optimalno na 4 ure, kar je praktično nemogoče. Zdaj, ko imamo to aplikacijo, je to torej mogoče. Ampak kaj zdaj, kako, a to moram jaz vsakič na 4 ure tipkati, a lahko jaz tukaj, glede na to, da smo zdaj že toliko tehniško napredni, ne, verjetno tudi ta aplikacija, da lahko to nekako random naštimaš, da ti vsak dan lepo prezračuje, ne? Ja, glejte, glavni smisel pametnega doma je, da vam življenje poenostavi, ne zakomplicira. Točno tako je tudi narejen naša naprava, ki omogoča inteligentno upravljanje sistema Lunos. Lahko to vidim jaz, prosim, Mark. Ja, izvolite. In dejansko zadeva deluje preko urnikov, to pomeni, da nastavimo urnike delovanja sistema Lunos in na to pač enkrat nastavimo za vsak dan v tednu posebej in to potem nemoteno deluje brez kjerkoli posega človeka. Torej, ključno je, da enostavno s sistemom pametnega doma poenostavimo življenje uporabnikov. A lahko, Mark, večkrat to demonstriraš? Kako recimo to izgleda? Zdaj si ti tukaj v oddaji in si se spomnil, da je bilo fajn, da se torej stanovanje prezrači. Kaj narediš? Zelo enostavno, pač vzame se telefon, preko telefona se vklopi aplikacija NTA Living, ki dejansko lahko najdete v vseh storih od Google do Apple in potem lahko zelo enostavno s pritiskom na gumb vklopimo oziroma izklopimo posamezno prezračevanje. Gledalci to lahko zdaj spremljajo, kar počneš, tako da kar telefon tako podržiš, je super. Super, na ta način damo recimo scenarij večer, ki ga imenujemo night mode in se prezračevanje s tem nastavi na minimalno stopnjo, tako da dejansko uporabnik nima problema s tem, da se kaj sliši. Hkrati se zniža temperatura v prostoru, ker na ta način lahko zopet uporabnik bistveno bolj spi. Hkrati se pa tudi recimo ugasne vsa razsvetljava v celi hiši, vključi se alarmni sistem in tako dalje. Skratka, poljubna kombinacija. Pol recimo, ko imamo, ne vem, recimo v večernih časih goste, se pritisne scenarij evening in na ta način se prezračevanje recimo nastavi na neko maksimalno vrednost, hkrati se recimo ena luč nastavi na 30%, ena luč se nastavi na 70%, žaluzije se dvignejo in tako dalje. Tako da skratka, glavni smisel sistema pametnega doma je, da nam življenje poenostavi, omogoča nam tudi recimo, ne vem, ko gremo zvečer spat, da s pritiskom na stikalo oziroma na navadno tipko se vse luči v hiši ugasnejo, temperatura v spodnjem nadstropju se zniža, alarmni sistem se vklopi, recimo imamo drugo opcijo, recimo sestavni del sistema pametnega doma je tudi domofonski sistem, ki nam omogoča recimo, da pride poštar in nam pozvoni in takrat, ko nas ni doma, nam pol avtomatsko naredi klic na telefon. Zdaj so zelo moderne nakupovanje preko spleta in nam ta funkcionalnost zelo prav pride. Hkrati pa tudi recimo je omogočeno, recimo, če prijekšna čistilka, da ni treba dati, ne vem, recimo dodatne ključe, ampak se enostavno s pritiskom na en gumb vključ razsvetljava se odprejo vrata. Tako da v bistvu imamo tam enega človeka, partnerja, ki v bistvu za vse skrbi, ko nas ni, butlerja recimo. Lahko je to neke vrste butlerja. Ja, v tem smislu. Super. Milan, zdaj, če gremo mečka nazaj torej na Lunos, torej na klasičen sistem, brez tega zdaj smart zadeve, ki je sicer super, ampak me nekaj zanima. A imate vi kakšna priporočila, kako ne bi ga uporabljali, da v bistvu vse neko energijo prišparamo, zdaj to verjetno, ali to kar cel dan dela, ali kako je s tem? Ja, prej sem rekel, da je prezračevanje hiše podobno kot dihanje pri človeku. Tako da dober prezračevalni sistem mora delati kontinuirano, se pravi neprestano. 24 ur na dan, 365 dni v leto, zadeva deluje. Seveda je energijsko zelo varčna, kar pomeni, da za eno povprečno slovensko hišo, nekje 160-170 kvadratov, je poraba energije za Lunosovo lastno obratovanje nekje pod 20 evri na leto. Tako da cel strošek delovanja sistema lahko primerjamo z eno kavo na mesec. In velika neumnost je, če želimo izklopiti sistem, ko nas 14 dni ni, ker gremo na morje. To me zanima, kako ste pa stroški visoki, pa se menga ni, ne? Zato ni nobene potrebe. Vsi se spomnimo občutka, ko prideš nazaj domov, če dolgo nisi bil doma, ko stopiš v stanovanje, se malo začutiš. Zdaj se ne zgodi nek blazen problem v 14 dneh, ampak tudi temu se lahko izognemo.
če hiša diha tudi takrat, ko nas ni noter. Seveda pa je ta Entija pametno krmiljenje velik korak naprej, ker avtomatsko imamo mod, odsotnosti, ne, in v tem času bo seveda sistem deloval na nekih malih obratih, ne. Ni uporabnikov, ni kuhanja, pranja, likanja, ni te proizvajanja vlage, ni potenja, nobenega ni v hiši, takrat tudi ni potrebe, da bi bile izmenjave zraka tako velike. In mi ocenjujemo, da bomo ravno z temi pametnimi krmilnimi sistemi poleg komforta dosegli tudi zmanjšanje energije oziroma zmanjšanje porabe energije. No, kar je pa bistveno kar je danes zelo bistveno. Ja. Super. Ja. Mark, še nekaj me zanima. Zdaj, za vse te, tebe sprašujem, vem, da si pač, da se spoznaš na te stvari, ampak nek laik, ki torej si želi imeti poleg prezračevanja torej še to pametno zadevo inštalirano na svojemu telefonu, da lahko torej kadarkoli razpolaga, kaj in kako bo prezračeval in prižigal in ne prižigal. Koliko težko je to usvojiti za enega povprečnega človeka s povprečnim znanjem, recimo, uporabe telefona? Glejte, kot sem že prej omenil, glavni smisel pametnega doma je, da nam življenje poenostavi. Zato vedno uporabljamo tudi ročno upravljanje s pomočjo običajnih tipk ali pa oziroma stikal. Tako da jaz dostikrat uporabljam primerjavo, recimo, če pride kakšna babica, lahko dejansko sistemom upravlja kot običajno. Tako da običajno uporabnik dobesedno takoj usvoji uporabo sistema. Ok, super. Še tole me zanima. Kaj pa je tolele? Tole ni pa še noben nič povedal. Tole so pa naš tudi nov produkt. To so pa tako imenovane inteligentne tipke oziroma digitalne tipke. V osnovi gre za to, da navadne tipke so sicer funkcionalno zelo... Stikala, ne, v bistvu? Ja, stikala so funkcionalno zelo uporabna. Dejstvo pa je, da dizajn... To pa že paseja, ne? Tako da smo dejansko razvili nove tako imenovane digitalne tipke in s pomočjo teh digitalnih tipk je mogoče tudi upravljati prezračevalni sistem Lunos. Wow, kako dobro, to še nisem videla. Sem prepričana, čez 50 let bomo govorili, da jih bo možno upravljati tudi sam s kakšnim prstnim vtisom našim, da tudi to ne bo mogel kakšen goste tamle norca delati, pa malo noči prižigati. Točno tako. Ja, super, ful dobro. Milan, še eno vprašanje imam za sam konec. Zdaj, če gremo gledati zdravstveno, čistko. A je kakšna razlika, so kakšne študije, primeri, ko so ljudje recimo po uporabi zaznali izboljšanje zdravja? Ker jaz verjamem, da je to velika razlika, potem ko je enkrat Lunos vgrajen v hiši oziroma v stanovanju. Ja, seveda so primeri. Mi imamo kupe študij in v svetu so opravljeni kupi študij strani gradbene stroke in torej tudi medicinske stroke. Zavedamo se, da je torej kvaliteten zrak osnova za kvalitetno počutje in dolgotrajno zdravje. Bom rajši en enostaven primer povedal. Največji problem je ponavadi v spalnici. Če dva človeka spita v eni spalnici, ki je v Sloveniji poprečna velika slabih 15 kvadratnih metrov ali 35 kubičnih metrov zraka, v 3,5 urah praktično porabita ves kisik, ki je potreben za normalno funkcioniranje človeka. Zato smo tako zmatrani pol zjutraj, ne? Ja, glejte, zadušil se ne bo nobeden, ker zrak si vseeno najde pot pod vrati in podobno, tako da hiša ni 100% zrakotesna, tako da umrl ne bo nobeden. Ampak če mi govorimo zdaj o kvaliteti spanca, o neki revitalizaciji organizma preko noči, o tem, da se zbudimo s počitji dobre volje in tako naprej, potem je to nemogoče v zatesnjenem objektu, če nimaš prezračevalnega sistema. Če apliciram na prezračevanje skozi okna, ja, mogoče je tudi tako, če si naredite uro ob 3 zjutraj, vstanete, za 15 minut preluftate, zaprete okno in greste nazaj spat. Ampak prvi ste spanec prekinili. Tako da tukaj ni nobene dileme o tem, kako pa merimo to kvaliteto zraka, je pa zelo enostavno, večinoma se merijo ppm-i, se pravi vsebnost ogljikovega dioksida v primerjavi z kisikom. In ta vrednost narašča ppm-ov, ki je nekje normalna, 400-500, narašča tudi do 5-6-7 tisoč v takih spalnih prostorih po nekaj urah, če nimamo vgrajenega prezračevalnega sistema.
Normalen prezračevalni stil potrebujemo, drugače bomo skoraj morali. Skoraj ne, ampak bomo pa res veliko slab spal, si ste videli, tako da za boljšo revitalizacijo in čudovita jutra polna energije je tukaj, Luna Sistem. Hvala obema. Hvala za vabilo.